Gledališka skupina gluhih in naglušnih igralcev Tihe stopinje letos praznuje častitljivih 25 let delovanja. Ob tej posebni priložnosti so na odrske deske Ljubljanskega City teatra povabili zagrebsko umetniško in gledališko skupino gluhih Dlan. Po ogledu vesele predstave Žalostni klovn so se nekdanji in sedanji igralci ter vsi, ki so tesno povezani z gledališko skupino Tihe stopinje, spominjali najlepših trenutkov z odrskih desk. Pred predstavo so si sedanji in tudi nekdanji nastopajoči ogledali kratke izseke iz 25 predstav, ki so jih na odru uprizorile Tihe stopinje. Marsikdo se je ob tem spomnil svojih prvih korakov v gledališkem svetu ter tudi svojih najljubših vlog in pripetljajev, ki jih še danes pospremijo z vedrimi nasmeški.
Zgodovina gledališke skupine sega že v daljno leto 1936, ko so na odru uprizorili prvo predstavo v znakovnem jeziku z naslovom Oče. V Sloveniji je imela kar 8 ponovitev. Nastopali so tudi v Zagrebu. S pričetkom druge svetovne vojne je skupina zamrla. Obujena je bila šele po vojni, ko so s krajšimi folklornimi nastopi poskušali ponovno oživiti predstave v znakovnem jeziku. Gledališka skupina gluhih je bila v postavi, kot jo poznamo danes, oblikovana šele leta 1999. Prva predstava, Lepotica in zver, pa je svojo premiero istega leta zaživela v španskih borcih v Ljubljani. Kljub mednarodni prepoznavnosti skupine se ta doslej še ni vključila v redne abonmaje slovenskih gledališč.
Gledališke igre v znakovnem jeziku združujejo tako slišeče kot gluhe obiskovalce. Slišeči v svet gluhih vstopajo s pomočjo tolmačev, gluhi pa svojim gledališčem sporočajo, da ima znakovni jezik poseben umetniški izraz.